Domača kojica, kad vidim ima tad malo snega. Uf, vreme pa jedonce. Ovo zanimivo. Nikijem no benga. Svi zaprti. Beo kovorkši beo. Idemo pogledat pred Ermanovcu. Šibeo. Madonca. Dobar vreno. Su se potrudili. Popravio. Te cjerknem ni i klinica. Vidite. Odlično. Linska smjer. Da. Da vidimo čovjek iz Inska. Sicer. Tukaj je malo sneha, ampak je vzorca. Evo, zdaj se pa začne. O, zadnji pa že zelo priljubljen raditovc. Se odločil, da grem tukaj. Bi lahko rekel po hrebenu do kope in naprej nadaljujem do moje točke Črni vrh, ki tudi slovi po znanem smučišču nad Cerknim. Jo, pred mano današnji cilj, Črni vrh, smučarski center s snegom, brez smučarjev, v zadju Blehoš. Dobro pokrit snegom. Hrben porezna. Ujej. Zadje pa Julijske Alpe. Triglav. V Mehlicah. Mislim, da je zadnji čas, da nas pustijo iz pašnikov, da lahko grem tja. Mislim, moram priznati, da res pogrešam. Moje prehojene poti do zdaj. Znamenita kopa. O, zdaj se pa že bolje vidi. Moja točka. Sicer še kar malo deleč. Pa bomo danje. Fajn. O, meja med Primorsko in Gorenjsko. Upam, da nisem kršil kakšnih pravil. No, eden se pa le pelu. Ja, prav nobenega.
Pa nisam sam. Sikaru po humu. Bravo. Neka ih pa je. Evo, gdje sam pa na vrhu. Čunja vrha. Mislim da sam se zaslužio na malca. Če bomo še zaprti, naslednji teden obiščem tiste kraje. O, moja prehodna pot. Zadnji porez. Najvišja točka Svetlanska hribovja. Zdaj je pa sam šel v dolino. Pozdravljeni. Upam, da ste zdravi. In da vas ta karantena ni preveč obremenila. Sam sem se odločil, da malo raziščem naše Cerkljansko hribovje in ga tudi delim z vami. Danes sem za vas pripravil na malo dolgo turo brez glavnega vrha Porezen. Sama tura je potekala od vasi Poljane do razgledne točke Kopa. Nadaljeval sem do Črnega vrha, ki slovi po znanem smučišču. Se spusti skozi Robidnico do vasi Doleni Novaki in na to nazaj na moje schodišče. Sama tura je dolga cirka 7 do 8 ur. Opravite jo lahko sami, s prijatelji, s družinskimi člani. Skratka, ne bo vam žal. Sam obisk je bolj primeren od meseca januarja do aprila in od septembra do novembra. Skratka, v samem filmčku ste videli razne odseke poti in če vam kakorkoli ne bo vse išlo s planom ali mogoče boste naleteli na težave pri sami orientaciji, mi lahko pokličete in vas bom popeljal skozi to res čudovito pokrajino. Hvala, face budite.